Denis na hladnem. Zimski septolete test za Denisa Audiča na Radio 1. Pokrovitelj. Septolete. Naredimo vse, da bi razumeli boleče grlo. Rihtamo. Kakšna lepa idila. Denis, koliko v savni si zdaj? DJ. Velika. Što je? Ne, zdaj pa dobim še, če biš posnet rumove palačinke. Palačinke? Ja. Tvoja. Sprehiter. Ha? To je skakalo, pravno. Evo, Denis se je ful bav, da ne bo videl tekme. Zdaj smo tekmo zrihtali, Denis je šel pa spat. Tekma je. Basket je star. A nisi rekel, da žel basket? Šport klub smo ti zrihta. Ne spiš. Hvala. Ej, vprašam za glavo. Ne vem, ne boš kakšnil, da meni tam začelo. Ja, valjda. Šopener je. Mamo, da je šopener poseben? Ja. Kiva je? Tu imaš. Top? Ja. Ej, čekaj, če bo on zadnji, prav pomeni, da bo še kasneje začel. Čaj sem. 5 ura in kaj ne rečem, idila bom rekel, včeraj smo hodili gore ne 3 ure, prišli smo gor, lepo zasneženo, fantastično, vreme, idila, no, koča, notri toplo, zunaj je trenutno -9 stopinj in lepo prideš, vidiš pogled na Bohinjsko jezero in si rečeš, mater je fajn, uživaš, topla postelja, jogi, deka, zraven se obrneš, poleg tebe spi taka oseba, ki bi rekla, da je dobro jutro. Dobro jutro vsem skupaj. Ja, ni glih ženska, ne? Pol veste, da vse to skupaj pokvari neko jedilo. Dobro jutro vam želim skopne. A, letamo. Denis Audiča, radi.